Pozdravljeni in dobrodošli med notami. Nocoj gostimo člana zasedbe Flora in Paris, ljubljansko-gorensko-zagorska zasedba, sta rekla, da je to. Dobrodošla v našem studiju, Matej Fele, moj sošolec sicer, se že odprej poznava, dobrodošel, in pa seveda zelo znana iz misije Evrozije, Flora Ema Lotrič. Hvala. Tudi tebi dobrodošlica. Kako ste se našli, Matej, povej nam, kako je nastala skupina? V bistvu začeli smo trije člani skupine Orlek, in sicer na sredini leta 2012. Imeli smo nekakšen koncept v glavi, da bi šli mogoče malo v drugo smer v glasbenem smislu, in potem smo si zamislili tudi ženski vokal. In po iskanju smo nekako se sporazumeli, da bi bila Flora zelo primerna, ker smo jo pač tudi videli na misiji Evrovizija. In tako nekako potem smo se formirali na začetku leta 2013, kjer smo dobili še zraven našega bobnarja Blaža Celarca in pa saksofonistko Tjašo Perigo. Kako bi opisali vašo zvrst glasbe? Mi dva avtorja s harmonikarjem Juretom Torjem delava predvsem na melodijah in pa na bogatih akordih, tako da nama je zelo pomembna že sama glasbena zgodba brez besedila, tako da rada imava pač, da je prepoznavna melodija in potem pride še dober vokal in pa dobro besedilo. Flora, kot že rečeno, iz misije Evrozija smo te poznali, vsak ten smo te gledali. Kako je potekalo tisto? Je bilo naporno in potem, a je bilo naporno oziroma je bil izziv preiti v neko drugo zvrst? Ja, v bistvu to je bil tak prijeten napor. Mi smo delali sobote, nedelje večinoma, sobote generalke oziroma vaje, nedelje potem glavna generalka, pa potem seveda nastop. Tako da ja, bilo je pač vsak teden. In je bilo seveda naporno, pa sploh za mene, ker sem se mogla voziti, Ljubljana, Gorenjska. Ampak ta izkušnja mi je veliko dala na področju samozavesti, pač odrsko. Pač to je bil v bistvu moji prvi večji nastopi so bili že na televiziji, tako da sem nekako pol rasla. Takrat sem začela rasti v glasbenem smislu. Pa tako, no, v bistvu dobiš na samozavesti, pa se mi zdi, da tako se navadiš odra, pa publike in potem ni več tako težko naprej. Drugače pa ja, smo imeli tudi čez teden, kdaj kakšne vaje, hodila sem tudi na solo petje takrat, veliko sem vadila, v bistvu v tistem času je bilo to moje življenje. Šola je mogoče malo trpela, ampak na koncu mi je vse uspelo narediti, gimnazijo in to, matura je šla skozi. Tako da sem zadovoljna in vesela za tako res prijetno in koristno, lahko tudi rečem, izkušnjo. Zdaj pa ja, potem je bilo to čisto nekaj drugega sodelovanje, tako pa delati svojo glasbo. Sploh pa z njimi, a ne, sem imela srečo, ker so v bistvu vsi res dobri glasbeniki. Se že odprej poznala? Ja, poznala sem Orleke, sicer priznam, ne, nisem poslušala tega, ampak vedela sem pač, da obstajajo pa to. Tudi pol sem videla, da v bistvu so res profesionalci in nismo tako slabi, kakor je slišati na odru, ne? ne. Nikakor ne. V bistvu potem, ko smo začeli sodelovati, je nekako se poklapali, pa šlo skupaj. Zdaj pa še kar vztrajamo. Še kar migamo, se ne damo. Ja, in prav poseben način vaje oziroma sestankovanja imate takole čez teden, ne? Ja, trenutno res, ker jaz študiram na Dunaju, je kar naporno oziroma pač malo drugače, kot bi sicer bilo, ampak v vsakem primeru se ne moramo veliko dobivati, ker smo res iz različnih koncev Slovenije, zdaj pa sploh, ka mene ni v Sloveniji skoraj nič. Tako da pridem domov, recimo enkrat na mesec, pa se takrat dobimo. Ali pa tudi ne, kakor pride. V glavnem sicer pa smo veseli, da imamo moderno tehnologijo, maile in vse bo, oni posnamejo na vajah, jaz dobim na Dunaj mail in tako vadim pol. Nadaljavo. Ja. Krasno. Zdaj se bomo ogledali že prvi video spot z naslovom Jutranja rosa. Pa lahko malo več poveš o njem, Matej?
Ja. Jutranja rosa je bil v bistvu prvi komad, zaradi katerega smo se sploh nekako mi trije v Orleku skupaj dobili. Ta zanimiva čustva so bila, ko sem ta komad pač naredil. To je bila pač, šlo je za eno neko ljubezen, ki se sicer potem se je nekako sfižila, ampak pesem je pa vse tako nekako lepa, pa se mi zdi, da lepo teče. No. Tudi Florin glas pa njena interpretacija zelo lepo paše na glasbo samo. Ja, meni to še vedno najljubša, naša najljubša pesem. No, potem, potem pa je prav, da si jo tudi mi pogledamo in jo poslušamo. Odkrneš nov dan, obrneš list na drugo stran, čeprav še zaspano telo. Pa le brez skrbi, saj veš, zakaj vse to se godi in jutri spet bo modro nebo. Odkrni, odkrni, jaz sem čeprav ti je še ne pozna, ne bo, ne bo, ko misel na te me zbudi, želim le, da o meni si je lepo, lepo. Težke misli odvrsti si, nobena naj ne vremeni. Dobrodošli nazaj. Ravno med gledanjem videospota smo govorili o tem, da je bilo vse v živo odpeto in odigrano, ne? Ja, drži. In v enem kosu? Ja, to je bil en take, en posnetek. To, da smo mogli zaigrati vse tako, kot je treba, zgledati tako, kot je treba, smo mogli prej kar malo vaditi, a ne, na tej. Ja, pač malo parkrat smo probali, ne? Parkrat tudi ni poratalo, ampak... Ta boljše stvari smo potem pobrali. Na koncu je šlo skozi. Uh-huh. In kaj vam bolj odgovarja celodnevno oziroma po sekvencah snemanja ali takole, kot ste odigrali v živo? Ja, meni je v živo najbolj. Res, da je tudi bolj zahtevno, ampak je pa to najboljša vaja. Če na začetku snemaj, ne znaš pesmi odigrati, na koncu sigurno znaš potem. Ja, tako se najbolj naučiš. Potok, to, če tokrat poskušaš,
toliko poskusov, pa na koncu jo imaš, jo že sanjaš. Tako je. Jutranjo roso, mislim, da smo takrat vsi sanji. Ampak ja, je pa zelo, zelo lep sound na koncu, lep zvok. Mm-hmm. Tako da meni je tudi všeč. Bolj všeč v živo kot studio. Kako sta pravzaprav vstopila v svet glasbe? Flora, se mogoče spomniš, kdaj? Ja, jaz sem že kot mala punčka igrala klavir. Pa tudi plesala sem balet, pa potem kasneje sem tudi trenirala jazz balet. In sem bila v glasbi ves čas, samo na drugačne načine. Sicer pa solo petjem sem se pa začela ukvarjati kakih 4-5 let nazaj. Takrat sem začela hoditi na vaje, tako da sem v bistvu izboljšala svoj glas. Zdaj le trenutno ne hodim na solo petje več, en čas že. Ampak pač razvijam svoj glas tako v skupini, sama. Med nastopi, ja, vajami in tako dalje. S nastopi, z vajami, s snemanji, studijem, najbolj rasteš, se mi zdi. Uh-huh. Vsekakor. Matej, tebe se jaz spomnim že iz osnovne šole, da si igral harmoniko. Uh-huh. Jaz nasrečo nisem začel z baletom tako kot Flora, ampak sem začel s harmoniko in sicer v osnovni glasbeni šoli. Potem pa po, ne vem, 10 letih ali koliko časa je že to trajal, sem pa prešal to na kitaro, tako da takrat naprej prisegam na ta inštrument. Nič več ne vzameš roke harmoniko? Ne, ne vzamem. Ne. Potem smo te videli pri Orlekih. Uh-huh. Katerega leta si začel? Pri Orlekih sem od leta 2001, od maja 2001. Uh-huh. To pomeni že kar nekaj časa, no. Yeah. Ampak pač tam si človek nabira izkušnje, predvsem na odru, prvič si v studio snemaš, tako da je to dragocena izkušnja. Uh-huh. Pa še svoj trio imaš? Ne? Ja, imam trio, se občasno dobimo priložnost za kakšne mogoče razstave ali pa kakšne manjše zadeve, tako da probam biti na večjih koncih. Uh-huh. Torej glasba del vsak dana? Ja, definitivno, tako. Del življenja, velik del. Ja. V naslednjem videospotu bomo poslušali pesem Vse si ti. S to ste se prijavili na Slovensko popevko, če se ne motim. In kako je bila ta izkušnja? Zanimiva. Uh-huh. Prvi nastop na televiziji kot band. Uh-huh. Jaz sem bila vesela, da sem spet na RTV-ju, ker sem tam glasbeno zrasla, bi lahko rekla. Uh-huh. Tako da ja. Zdaj pa se predstaviti kot band je spet drugačna izkušnja. Večja težavnost, bi lahko rekla, zaradi tega, ker je treba se uskladiti, ker nisi samo ti pa podlaga, ampak ti pa band. Pa še nas je veliko. Pa še imeli smo zraven band. Big band, spremljava. Ja. Tako da smo se mogli vsi skupaj uskladiti. Tako no. Je bilo veliko vaj takrat? Ne. To je bil, mogoče bi mogli imeti več. Uh-huh. Vaje so bile predvsem v studiju, ampak ne toliko zaradi samega igranja, ampak bolj zaradi podstavitve, zaradi osvetlitve, nepotrebne, pač glasbeno nepomembne stvari. No. Kako ste pa čutila, tako, oziroma kako je cel bend čutil sprejetost, oziroma ste se čutili sprejete med, ne vem, že malo bolj uveljavljenimi izvajalci, kako gledate na to? To bi težko rekla. Ali je v bistvu vsak zase se pripravlja? Ja, večinoma je tako, vsak je v svojem svetu tist čas, vsak ima v glavi drugačne stvari, pač vsi imamo malo treme, vsi se koncentriramo na nastop. Je pa tako, ne, po nekem času spet na televiziji seveda ni kar lahko, ker si enkrat noter vsak teden, si že navajen, je že čudno potem, ko ni, ker sem recimo izpadla. Je bilo kar nedeljo zjutraj, pa sem doma, pa sobote doma, tako je bilo malo drugače, no, ker sem bila navajena. Prideš v en ritem, ne? Ja, tako, točno, pol si malo zgubljen. Ampak ja, v bistvu bilo je lepo biti spet na televiziji, tudi jaz imam rada televizijo. Ampak je pa veliko bolj zahtevno, če imaš celoten band, zato ker se moraš, če želiš kvaliteten in dober nastop, se moraš čutiti, a ne, pač tudi mora biti zadostna količina vaj, se mi zdi, sploh za televizijo. Mogoče je bilo tukaj malo premalo vaj za moj okus, oziroma
za moje potrebe. Še en faktor, recimo, v zdajšnjem primeru, ko smo bili na slovenski popevki, ni bilo publike. Saj jaz se jo ne spomnim, da bi bila. In potem nimaš tega odziva, vse tako nekako deluje sterilno. Ja. Ti si pač tam postavljen pred luči pa pred kamere. Tako da nekako... Ja, ko smo imeli mi, recimo, misijo Eurovizijo, smo imeli vedno publiko in te tudi nekako počge... Bolj pristno da, deluje. Ja, pa tako, ne vem, imaš recimo prijatelje, družino zraven in te stisnejo pred nastopom. Ti je malo lažje, pa veš, da jih imaš tam. Tako. Tle si pa v bistvu, to je pa samo snemanje, ne? Tako, malo je drugačen občutek, če igraš za ljudi. Tako, se mi zdi, da... Nikoli ne veš, kakšen je odziv na drugi strani kamere, kdo te gleda. Ja, ja, že, že res. Ja. No, pa si poglejmo videospot za pesem Vse si ti. Ogledali smo si videospot za pesem Vse se ti, ki je bila pesem na slovenski popevki. Računate, da boste še kdaj šli na kakšen festival v Sloveniji? Ja, definitivno bomo. Zdaj, ponavadi so pogoji na, vsaj na slovenski popevki bil pogoj, da je zadeva še ni bila v živo nikoli izvedena oziroma izdana, tako da mogoče s kakšnim novejšim materialom, ki ga zdaj pripravljamo pa za naslednji album. Jaz bom definitivno bom prijavil kakšno stvar na festival, ker se mi zdi pač, vsaka promocija je koristna, tako da je neki festival, recimo ene dva, tri so v Sloveniji, ki se mi zdi, da so taki uredni tega, no. No, dobro, Istočnica, ko si omenil album, izdali ste ravno novega, ne? Prav je, da ga pokažemo.
Koliko časa pa je nastajal tale jutranja rosa, je tudi naslovljen? Album smo posneli nekako v dveh kosih, to pomeni, en del je bil posnet lani v sredi poletja, drug del pa letos januarja, se mi zdi. Potem pa nekako je pač trajalo, da smo zadeve preposlušali, da so se zadeve pač zmiksele tako, kot je treba. In zdaj smo pač tik pred koncertom v Cankarjevem domu in smo rekli, da pač zadevo še skombiniramo z izdajo novega CD-ja. In kako potekajo priprave na sam koncert? Že prej si omenila, da nisi ravno veliko prisotna na vajah, ampak planirate pa, da boste kaj bolj intenzivno vadili? Ja, moramo. Ja. Zdaj le naslednji teden, ta teden danes po tem snemanju imamo še vajo, tako da bomo mogli res preigrati vse. Ker še nekaj časa nismo tako uživo. Sicer pa vadimo jo vsak posebej, pol pa nekako se vse sklapa na srečo. Nismo še imeli večjih problemov. Moramo pa tudi zdaj le več skupaj vaditi, da se malo boljše začutimo za naslednji teden, ko imamo že v četrtek koncert. Tako da, ja, bo treba. Ja, Flora, že toliko časa ni bilo, da se pozabil, kako izgleda. Ja, malo za šalo. Kakšnega pomena pa je, da ste izbrali oziroma ste izbrali Cankarjev dom načrtno za prvi koncert? Cankarjev dom ima pač neko ime, zdaj recimo, da vsak ne igra tam. To pomeni, da je tudi dobro za promocijo, pridejo morda ljudje, ki jih iščejo kakšne nove stvari, kakšni kritiki. Se mi zdi, da je dobra istočnica, tudi mogoče za naprej pa to lahko pač, ne vem, rečeš, da si nastopal v Cankarjevem domu. Pač ima ta nastop tudi neko težo za naprej, se mi zdi. Kako pa je vam ljubše nastopati pred velikim občinstvom, tako kot Cankarjev dom gotovo bo, ali pa slovenska popevka, ali morda kakšno bolj intimno vzdušje v nekem manjšem ambijentu? Se mi zdi, da je važno, ja, od vzdušja. Lahko so tudi veliki koncerti, v bistvu veliki koncerti veliko samozavesti prinesejo, pa veliko izkušenj, ker je še vseeno drugače kot pa en majhen klub. Ampak mislim, da rabimo oboje igrati. Majhni klubi so dobri za bend, se mi zdi, za povezanost, za energijo, da se začutimo. Veliki koncerti so pa preizkušnja za vse nas, se mi zdi, sploh zame. V bistvu na velikih koncertih pa kar rasteš, ker rabiš veliko poguma, pa veliko vajno. Tako. Naslednji videospot, ki ga bomo gledali oziroma poslušali pesem, ima naslov Najdi me pesem. Kaj bi lahko povedali o tej pesmi? Najdi me pesem je naredil harmonikar Jure Tor in sicer na klavir, zato je pesem tudi malo drugačna. Besedilo za to je napisal Rudi Medved. Torej direktor občinske uprave Zagorje. Ja. Takšna popevkarska pesem, malo nežna, zelo lepo melodijo ima. Tako, nekaj posebnega eno. No, pa se oglejmo video spot.
Kole smo uživali v pesmi Najdi me pesem. Bi pa še vprašala, kako gledata pravzaprav na vaš stil? A imate kakšne vplive, kakšne ozornike? Ja, osebno glasbene, mislim, definitivno imaš. Ampak jaz, ko pač ustvarjam glasbo, pa ko naredimo skupaj aranžmane, razmišljam pač v nekih svojih ozornikih, ampak probam narediti takrat čim bolj samo svoj sound. Pač to, kar se meni zdi, da je najbolj meni lastno. Čim bolj iskreno iz samega sebe. Seveda, in potem tudi vsak glasbenik da nekaj svojega zraven. To pomeni, bolj pestro zasedbo imaš, bolj boš imel svoj vrsten zvok. Tako da ne bom rekel, da imamo zdaj svoj specifičen ali pa kakšen nov žanr, ampak tako nekako neka mešanica med, ne vem, lepimi vokali, melodijami, akustični zvok. Tako nekako, ne vem, mogoče kakšna pesem, da zveni malo bolj popovsko, druga malo bolj klasična, tretja nekaj vmes, tako. Težko rečem, no, da bi prav definiral zvrst. Jaz pa več žanrov glasbe rada poslušam, pa tudi probam recimo od večjih pevcev nekaj, v bistvu, kar mi je najbolj všeč, kar me najbolj pritegne, probam v bistvu tudi sama na tem delati. Pač nimam nekaj, da bi imela enega vzornika. Poslušam več skupin, več pevcev, pevk in pol pa vidiš, pa jih občuduješ, pa gledaš, kaj oni delajo, kaj oni počnejo s svojim glasom, pa potem probavaš zraven pet, vidiš, kaj tvoj glas zmore, kaj ne. In se v bistvu s tem nekako učiš in napreduješ. Ne, da jih posnemuješ, ampak v bistvu probaš nekako svoj glas na ta način razvijati. Opazili smo tudi pri vaših pesmih, da se nekako izmenjuje solo vokal in solo instrument. To je načrtno, tako razdeljeno. Ja, pa še če tako med vokalom, med premori, da se še nekaj dogaja. Tudi daš mogoče kakšen tak zvok akustičnega inštrumenta in tako lepega, kot je naprimer saksofon. Se mi zdi, da dodaj eno dimenzijo, zloh, če imaš kakšnega res dobrega glasbenika, ki zna zadevo zelo dobro ali interpretirati ali pa zimprovizirati. Tako da, pač lahko bi bila zaradi tega, brez tega bi lahko pesem krajša, ampak se mi zdi, da je dobro, da se še nekaj dogaja, da daš publiki še malo več. Seveda pa preveč tega mogoče ni najbolj primerno za večjo, ne vem, bolj široko občinstvo. Tako da se probamo držati nekakšnih mej, da delamo ozmerno, ker je pač najboljši recept za vse v življenju. Kdo pa je odgovoren pri vas za glasbo, besedila? Za glasbo sva odgovorna jaz in pa harmonikar Jure Tori. Besedila pa prihajajo nekako iz 4-5 različnih avtorjev. To pomeni pač vsakemu damo nekaj, pa so mogoče tudi zaradi tega zelo raznovrstna besedila. Potem pa jaz malo priredim, tako da lahko to zapojem ali pa tudi kakšne poezije, kaj vzamem, pa malo sama napišem. Tako, nisem mojster, ampak pač tako priredimo, da je poslušljivo, da je spevno, da jaz lahko zapojem, da se ujema z melodijo. Tako da v bistvu nekaka mešanica vseh nas. In avtorjev besedil, in nas, in potem navaji, kdo reče, to besedo bi mogoče zamenjali s to, pa tako, da smo v bistvu vsi so avtori. Tudi aranžma potem na koncu uredite ali to že sproti? Aranžma se naredi v bistvu, ko se skupaj dobimo. In je kaj veliko pogajanj, kaj veliko razprav? Pa se vsak predlaga, recimo, ta solo se mi zdi preveč, to bi mogoče spustili, tukaj preveč soliraš, tukaj, ne vem, bi drugat zapela, pa tako potem se usklajujemo nekako vsak svoje pove. Ko zadevo veliko krat preigraš, pa posnameš in preposlušaš, potem vidiš, najdeš tisto pravo zadevo. Ja, na posnetkih se potem sliš. Pa recimo, če se posnamemo na vaj, da imam jaz tudi potem zavadati, pa da imajo oni zavadati, pol vidiš, kaj funkcionira, pa kaj ne. A tudi mogoče na kakšen nastopu opazite, da bi se dalo kaj spremeniti? Ja, jaz na sebi vidim recimo, ne vem, tudi poza, drža, izraznost, potem recimo, kako bi še lahko drugače zapela, glas. Tako, malo se pol opazuješ, sicer meni je potem se ne gledam ravno rada, ampak s temo se v bistvu največ naučiš, sploh pa se mi zdi, da in
tako pevci, kot tudi glasbeniki ostali. Uh-huh. Se pravi, z instrumenti se najbolj slišiš pa v tem studiu, uh-huh. ko si v bistvu nag. Yeah, tvoj glas je gol. Uh-huh. In tam se največ v bistvu naučiš, največ napak vidiš, kaj moraš izboljšati, katere črke ti še ne zvenijo. Uh-huh. Se mi zdi, studio je največji napor glede tega, saj zame. Mm-hmm. Največ se naučiš, ampak je pa tudi najtežje. Mm-hmm. Pri nastopu si pa kot pevka najbolj izpostavljena. Ja. Ali imaš še kaj treme, ko greš na odr? Ja, imam, seveda. Mm-hmm. To jo imam. Odvisno, je pa odvisno, kakšni manjši nastopi, oziroma pač, če si dobro pripravljen, pol ne. Če pa, mm-hmm. mislim, seveda je vedno, ampak mm-hmm. recimo, če je tak daljši koncert, prvi komad se še tresem, mm-hmm. pol pa že... Pol je pa že bolje. Uh-huh. Se že utečeš oziroma navadiš ja, na okolje. Potem si pa, jah, tukaj sem, moram tako delati uh-huh. in se že sprijazne tvoje telo pa glava s tim. Tako. Matej, ti najbrž treme nimaš več, ne? Če sem dovolj pripravljen, ponavad nimam. Mogoče res, tako kot je rekla Flora na začetku, da je malo krče, ampak uh-huh. če imam dosti vaj za sabo, jaz uživam na koncerte. Uhum. No, zdaj pa že na vrsti vaš četrti videospot, ki pa je dejansko sneman na lokaciji Olje in voda. Lahko, Flora, kaj več poveš o njem? En del tega, del z bendom, so snemali v klubu. Uhum, klub uhum. Maribor, Sačmo. Jaz sem pa svoj del posnela v Ljubljani, v baru Egoist. Uhum. Tako da smo v bistvu naredili eno ločeno zgodbo kot Olje in voda, uhum. Ki v bistvu ne gresta skupaj, a ne? Tako smo mi, v bistvu, mene ločili od benda. Tako je v bistvu nekak smo hoteli tudi sliko ujeti z zvokom. Aha, super. No, pa si poglejmo to zanimivo podobo Olja in vode.
jutro jaz ob tebi. Še dolga leta bo tako, saj brez tebe ne bi šlo. A sva morda kot olje in voda, kot olje in voda. Tema tako, gledali smo videospot za pesem Olje in voda. Kar nekaj časa, torej 3 dni ste rekla, da ste snemali tole? Ja, smo snemali posebej, tako kot sem že prej rekla. Jaz sem 2 dni rabila, ker sva v bistvu probala 2 različni lokaciji s snemalcem Markotom. Oni so pa v klubu en dan porabili. Je bilo treba veliko krat snemati, veliko krat ponavljati. Ja, seveda, ponavlja se predvsem zaradi različnih kadrov pa različnih pač kotov. Ampak zadeva je šla skozi, se mi zdi, nekako v 4 urah tam nekje. No. Tako da ni bilo zdaj blazno. Jaz sem bila tudi kratka. Samo 2krat je bilo treba zaradi lokacij. Aha, no, krasno. Kako pa vam je všeč to delo, poleg nastopov, da je treba še videospote snemati, iti na kakšne oddaje, radio, televizija, mogoče kak intervjuji za časopis? Kako gledate na vse te spremljevalne elemente? Ja, to je treba delati, če hočeš, da te ljudje poznajo. Meni je to všeč. Je pa naporno, če imaš še toliko stvari zraven, pa sploh zame, ker sem daleč. Pa prijem pol v Slovenijo, se ne odpočijem ravno. Ampak ja, pač z veseljem. In dobro usklajuješ s študijem? Ja, zdaj sem šele začela, bomo videli, koliko časa bo šlo. Študiraš... kot si prej omenila poslovno ekonomijo? Poslovno pravo, ja, ampak pravo. Mogoče bom tako preklopila na mednarodno poslovanje, me mogoče malo bolj torej zanimljiv. Te veseli takšne. Tudi biznis. Aha, no, krasno. To se lepo prepleta lahko. Ne? Ja, ja. Ja. Matej, ti se bolj z glasbo vsak dan ukvarjaš? Ja, predvsem v zadnjih letih sem se osredotočila na glasbo. Se mi zdi, da imam mogoče potencial. Trg bo pa povedal, če imam prav. No, super. Mislim, se veselimo še več tvojih stvaritev. Seveda, najprej vaš cilj Cankarjev dom, ne? Povejmo, torej datum. 6. novembra. 6. novembra, ob? 8:00 zvečer. Bomo v Cankarjevem domu predstavili naš prvi album, Jutranja rosa. To bo naš, v bistvu, prvi samostojni večji koncert. Prvi prav naš samostalni koncert. Tako da bo nekaj posebnega za vse nas. Sploh zame, ker sem še začetnik v bistvu pred njimi. Oni imajo že vsi izkušnje. No, mogoče res, ja. Tam se bo dali tudi kup CD. Ja, krasno. Ste nestrpni, najbrž, ne? Ja, vaj bo še treba. Zaenkrat še ne, no, bomo videli nekaj dni prej. Jaz rabim še vaj velik. Zdaj nas itak čakajo še intervjuje pa to tako, da. Ja, bomo kar zaposleni ti 2 tedna. To, kar sva danes rekla, bova še parkrat ponovila v naslednjih dneh. No, verjetno res. Krasno. No, zdaj bomo pa še en videospot pogledali si za pesem To je plan, ker še preden se poslovimo, bomo malo povedali o njem. Kje ste ga snemali? Videospot je bil posnet v Vili Celje, drugi del je bil pa posnet na Šmartinskem jezeru. Tako da, hoteli smo narediti malo tak svež poletni videospot, kakršna in tudi pesem je takšna, pač to. Se mi zdi, da nekako zelo dobro se ujemajo te 2 stvari. Je kar uspel. Je pa mogoče naš najbolj tak lahkoten komad, poslušljiv, kratek, ne vem, 3 minute. Tako da. Zdaj je bilo treba kar malo rezati.
kakšne stvari, kakšne solote na vajah. Uh-huh. Smo kar rekli, mogoče bi enega malo bolj tazga, lahkotnega. Aha. No. Torej, jaz se vam zahvaljujem za obisk v našem studiu. Hvala za povabilo. Jaz pa tudi želim celotni ekipi, celotnemu bendu uspešen nastop in seveda, da se bomo še večkrat tule srečali. Hvala. Hvala. Vam, drage gledalke in dragi gledalci, pa hvala za pozornost in zdaj le v lahkotni noti oziroma lahkotni pesmi, to je plan, se od vas poslavljamo. Nasvidenje. Thank you.